fanta, a si ti že kdaj igral košarko? Ne. Si kdaj držal žogo v roki? Tudi ne. Žogo. Pa ja, za basket je nujno rabim. Nujno rabim, nujno rabim. To sem poskušala že pri kitari, pa zdaj en let že tam leži v kotu. Ti sploh veš, kaj je košarka? Dve ekipi hodita sem in tja, se veste. Dve ekipi hodita sem in tja. A ja, žoga mora koš. To sploh je tako težko. Koliko črvov živi v hruškah in koliko jih vrta v jabolki? No? To ne bo šlo? Seri, ena. Sam, teh predmetov je to velik. Jaz se bo že naučil, jaz ti bom pomagal. Zdaj pa ti probi. Sam pomisel. Tekme, potovanja, zmage, punce. Od zdaj naprej, vsako jutro, boš ti pred zajtrkom, prelam po 3 km, čez dan pa gremo malo kolebenca, preskoki. Lepo, ne? Mislim, da je ranta. Ranta. Kakšen ranta. Tini Trska. Tini Trska. Te želi po svoji ekipi. Igramo na finto. Igramo na robu prekrška. Jasno? Jasno. Se mene tiče, je to čista petica. Goleti najviše! Sokol!